Dobrodošli v praznični epizodi Vesele žlice. Danes kuhamo, pripravljamo, pečemo. Kaj? Medenjake. Praznične medenjake in to malo drugačne in božansko dobre. In prejemo do njih, bi ti rad nekaj pojedel na vodo, Nastja. Da, sem glihkar bral eno študijo, ki je razkrila, da je predbožični čas najpogostejši čas, ko grejo pari na razen. Kaj mi hočeš zdaj povedati? Izveste, po uvodni špici, režija. Torej, dobrodošli nazaj v božični izvedbi. Ne bova šla z Nastjo razen, še vedno ostajava poročena. Že pol leta traja ta zakon, skoraj. Kakšna nasvet za vse ljudi ostale, ne? V redu, gremo naprej. Torej, medenjaki, kaj rabimo, Nastja? Danes smo delali praznične medenjake na malo drugačen način z različnimi nadevi. V glavnem, prva osnova je, da naredimo testo za medenjake in... Kar povej. Prav, jaz vam bom sproti sestavine povedala, tip, na kjera stran bo šel. Imamo glasbo, božična glasba, to božično glasbo sva rekla, ne glasbo od budilke, prosim, če se skoncentriraš. Torej, kaj rabimo za sestavine? Imate jih mi grede spodaj v opisu. Vse je ok, gremo dalje. Da prvo rabimo 300 gramov piline polno zrnate moke, lahko sicer tudi bele naredimo. Zdaj moramo samo tato tehnico usposobiti, ker je očitno rekla, da ne bo več delala. Ok, 300 gramov piline polno zrnate moke. Mi grede odaja vse žice, odaja, ker jaz ne znam kuhati in ona proba me naučiti. Mislim, da to že vsi vejo. Ja, kar nekaj časa, kako bi znal kuhati in danes očitno nadaljujemo s tem. Prvo bomo zmešali skupaj suhe sestavine, potem bomo pa dodali še moke. 300 gramov moke je odpadno. Ampak to je kaj zdaj? To je zdaj materijal za kaj mafine, ali kaj sva rekla? Kaj pečemo? Marmor. Ne vem, kaj pečem. Medenjake. Medenjake, kar piše tukaj, ja, v redu. Ok, no dej, še sestavine, kaj še imamo? Imamo 300 gramov piline polno zrnate moke, potem bomo dali pa 40 gramov mletih mandljev, oziroma mandljeve moke. Takle. Potem naprej se lahko imaš tukaj napisano. Ja. Potem imamo 40 gramov mleka, 60 gramov, dej no, 60 gramov, koliko so gole, 120 gramov masta, kje si Nastja, to mora biti vse noter, ena polnica žličke. Dej no, potem imamo 60 gramov kokosovega sladkorja. Ja. Imamo 440. In potem se števaš, torej neke osnove matematike je treba imeti drugače. Lahko daš pa vedno na nulo. Lahko da se vedno na nulo, lahko pa tudi naredite un račun v glavi, veš, ki je dvovrstično, ki se števaš. Pa imamo pa pol žličke soli, pol žličke soli pa pol žličke pecilnega praška. Evo, takle sem še dvorečnička. In potem, ne, no dajmo. Ampak, ti mogoš za časa, veš, ko jaz te tole delam, da nam kaj poveš, kako zanimivost o teh medenjakih, a veš kaj? Ne bom. Zakaj ne? Ker je božična epizoda, ker je čas, da se pogovorimo o vrednotah, o stvarih, ki ljudem največ pomenijo v tem decembrskem času. In ena vrednota je definitivno hrana, Nastja. Zato bi tebe vprašal, kaj tebi pomeni hrana? Vse. Vse, super. Več kot ti. Ne, res zelo rada jem in zelo rada dobro jem. In zelo rada je z dobrimi ljudmi v krogu družine, v krogu bližnjih. Moram pa povedati, da me moti, naprimer, ker ti nisi tak. Jaz nisem tak. Ne, ti pač, tebi vse en, kaj jaz sem, da ješ. Jaz nisi nek tak ljubitelj. Jaz zelo rad jem dobre stvari, ampak... Pice na zadnjo. Ja, in pri Robertotu na pesto te testinine, one so mi res dobre. In jaz res uživam v hrani, me pa ne moti za razliko od Nastje, torej jaz bi lahko vsak dan, če bi hotel za večerjo, jedu lososa in se mi to ne bi zdel nič nenavadnega. Torej, jaz ne rabim toliko neke te... Raznolikosti v... No, gledam, zdaj smo mi pri... Pri hrani si hodil dobro čar. Pri hrani, to je ena vrednota. Potem gremo na vrednoto številka 2, ti pa prijem gremo na vrednoto številka 2, povej. Tule so zdaj vse suhe sestavine zmešane, jaz sem dodala še zdaj eno žličko cimeta. Zdaj gremo še pa na mokre sestavine, zdaj pa rabimo 40 gramov mleka. Bomo dali zdaj na nulo, da bo lažje, da ne morabili računati. Evo, nula. Ja, tukaj pač malo treba... Ej, drugač moram vam povedati, ker potem druga vrednota, kar se meni zdi res pomembno za Božič, poleg hrane je, da vsen ne uničimo tekom božičnih praznikov in vseh teh stvari, da ne uničimo svojega telesa.
Ker se mi zdi, pač, mislim, nič ne robe, če se en dan nažreš, ne, ker mislim, da se vsak izmed nas pač en dan, da si da duška. Ne. Je pa velik problem, če se pač 14 dni nažiramo, ker to pomeni, da bomo januarja skoraj zihar bolani, ker bo pač naš sistem se nekako sesu. Zato se mi res zdi pomembno, da ja, uživamo v hrani, ja, jemo raznoliko, ampak da istočasno skrbimo za svoje telo, da smo fit, da delamo na svojem mentalnem in fizičnem zdravju in da se vam ne zgodi potem to, kar se je meni zgodil kakšen mesec nazaj, ko sem po 8 mesecih stopil na tehtnico in ugotovil, da imam preveč kil. In potem sem mislil, da tehnica narobe dela, bo sem en teden čakal na nove baterije, sem jih dol v novo tehnico, ona je pokazala še več in pol sem, ne, zdaj... In zdaj hujšaš. In zdaj, ampak mislim, se jaz vrejo zgledam, ampak tako, sem rekel, ona se je zaželela za Božič. Potiho, ni na glas povedala, Božičko je pisala, sem najdel komunikacijo, po WhatsAppu sta si pisala in rekla, jaz si želim, da bi moj Filip imel six-pack za Božič in zdaj delamo na tem, da bi njen Filip... No, ne, imaš še 3 tedne, 5 telovajit, pa ne to govori. Dobro. Pogledaj, zdaj smo dodali 40 gramov mleka, 3 žlice medu, jaz sem imela takega malo tršega, ampak zato, ko bomo... O medu govorimo, ja, tršo med te medla. V redu, in... A zakaj ti vedo... Ti imaš take asociacije in podaš drugim take asociacije. Potem bomo pa dali 120 gramov masla. Fajn je, da je čist mehko, da ga date pri nasobno temperaturo. Eno vprašanje. Ja? Nisem glih, kar bojo, da je skušno. Ma ti veš, kaj je 120 gramov masla kalorično? Ja, pa se ti tega ne boš jedo, ne? Ja, jaz tega ne bom jedo, ja. Absolutno, da ne. In potem, se lahko ti zdaj. Če, zakaj jaz tega ne bom jedo? Ja, zato, ko hušaš, ne? Pa Nastja, no, pa malo pa lahko vsake toliko caj, da se ti ne zdi. No, boja sem o tem pogovorila. Torej, ona zdaj riba limono. Ja, potem damo pa na koncu še polovico lupinine, lupince od ene limone. Ne limone, lupine limone. Ne, ja, lupine limone in to so v bistvu vse sestavine, ki jih potrebujemo in to bomo zdaj zagnetli v testo. Vse sestavine, če niste kaj slišali pravilno oziroma ste preslišali, najdete v spodi pod videom. Tako da si lahko preberete celoten recept, ful enostavno je, sam sestavine damo skupaj suhe, potem okre, zdaj bomo za vse skupaj zamesli in to je to. Ful bomo pa počivati s to za pol ure in začnemo dati mlinjake. Ja, kam pa kjeba se to bolj skuha? Na to daš v pečico bolj? Ja, v pečico, ja. Aha. Ja, jaz sem se samo tekle malo premešala, pa bom pa kar, z roko to ja, se zagnete v testo. Takle, mošti, mošti. Ne, ti. Kar nared. Ja, sem ti nisi nič naredil še vprašati. Ja, ne, ampak sem govoril o vrednotah in vrednote so jedro naše sodobne družbe. Ja, torej, ja. Prva vrednota hrana, druga vrednota ne se preveč nažirati. Ne preveč hrane. Ne preveč hrane. Potem tretja vrednota, ki se mi zdi izjemno pomembna je, ne ste kaj bi rekel, da se tebi zdi v teh okrog božičnih časih, ali pa za leto 2021 mogoče, kaj se ti zdi? Da si med seboj pomagamo. Pomagamo, pomoč, ja. Solidarnost. Dobrodelnost. Dobrodelnost, ne, torej v tem decembru. Ja, mogoče sem, vse, ko smo bili pri dobrodelnosti, malince smo pripravili en tak seznam dobrodelnih dejanj, ki jih lahko naredimo za svoje bližnje oziroma za ne, neke mimojedoče. Oziroma... Mimojedoče, zdaj kaj dost ni, ne, ampak no, smo zdaj politiko, ja. Ker... To obnašanje mi ni všeč, absolutno mi to obnašanje ni všeč. Umir se. Torej, dobre stvari, kje imate na internetu, ali kje se ja, bom dala tudi link pod video, no. Tak PDF smo naredili, ko se ga lahko naprintaš, ena stran je in potem imaš, ne vem, mislim, da je 20-30 idej, kaj lahko v tem, pa ne samo zdaj v decembra, pravi smo vedno dobrodelni zgolj decembra, lahko tudi kadarkoli ta seznam, mož leto 2021 naredite vse stvari iz tega seznamčka in je to to. Zamez tole se sula na pult. Da bom samo zamesla, da bom imala še posodje malo težko. Tekla ja, da se bo vidno. In potem v bistvu sam test, to testo lepo skupaj zamesimo. In ti boš pa ta čas še lahko folijo pripraviš. V to živilsko folijo bomo dali potem zavili testo, da dali v hladilnik za pol ure in potem bomo ga razvaljali in iz njega naredili piškotke. Zdaj, kaj bomo, mislim, medenjake. Zdaj, kaj bomo še mi potrebovali za pripravo teh naših medenjakov, so različni namazi. Ali pa tudi marmelada je mogoča, ker bomo naredili take dvoplastne. Te bomo ena plast, potem bomo namazali vmes en namaz, mi bomo uporabili malincine namaze, namaz iz arašidov, potem mandljev, čokoladni namaz bomo uporabili, pa namaz indijskih oreškov. Potem pa potrebujemo še za pripravo piškotku, zdaj, če bomo delali take dvoplastne, lahko tudi pečurne, pokaži vne modelčke. Mi bomo delali krogce. Da bo v bistvu krogec, potem pa bomo še naredili enega z luknico, krogec z luknico, to pa so ni beli.
Tako, teda te modeličke lahko si tudi pomagate, če nimate doma teh modeličkov, si lahko pomagate s kakim manjšim kozarčkom, nekaj najdete, kar je v bistvu tako oblike. No. Zanimivo, zanimivo izhodišče. A si že daj delal kaj takega? Ne, ne, nisem delal še kaj takega. Prav tako, kot se še nikoli nisem počutil tako nekoristnega kot v te oddaji. Ampak mi gremo naprej na... Se se boš, veš, poslušaj, zdaj bomo dala tole počivati za pol ure, ko bo pa testo pripravljeno, pošmo pa ful dela, ker bomo vsak naredila svoje piškotke in si boš lahko zbiral okus. In boš... Ja, pa si to veš, da sva nazadnje že tekmovala v piškotkih in da si me premagala. V... Ja, pa zatem še enkrat, ne? Aha. To tako, ampak danes je tako božično tekmovanje, ni tek napeto. Ja, pa nisi rekla, da je pomembno, da pomagamo drugim. Mogoče bi mi pa lahko pomagala, bo bila solidarna do mene na način, da ne, ti recimo namerno pade tvoje testo na nogo in potem jaz zmagam. Absolutno, brez veze. Automat. Potem ne bomo pojesti. Lahko pa naredim za nalač, ne vem, takega ful... Sam seš mogla res potrbiti, da če boš hotla mene premagati v tem estetiki. Torej, vrednota, dobrodel... Ja, pa če ne vem kaj, koliko si sem ti dol zdaj to? Ja, pa dej, odvij, lej, zdaj tule, da imam to testo, taka lepa kipa mora ratati. Uh-huh. Itak je kar nekaj masla, tako da narabim nekaj posebej tekočine, pa se fajn. Kaj dol in zdaj boš zdaj lepo zavijema tole, takole. Ja, všeč mi je, ko uporabljaš zvojine, ne? Ja, in to je to. In tole kipico desa damo zdaj v hladilnik za pora in potem se vidimo. Hladilnik? Ja. In potem se vidimo čez pure. Ja, dobro došle. Nastja, no, ti kar urejo zgledaš ravno tako kot tole testo za pico, torej dej... ne. Pa ni, no. Tole smo imeli zdaj pol urce v hladilniku, zdaj pa bomo hitro razvali, preden se preveč zmehča. Zdaj pa tak, jaz sem si to predstavljala kot tekmovanje. Ja. Kot tekmovanje, tako da bom dala jaz to sedaj na pol. Aha. In sedaj se tekmovanje začne. Adio. Kaj pa počnemo? Ja, tekmujeva, kjer na najlepše piškotke, ne? Je pa če ni valarja. Ja, bo še ga mogel počakati. Ja, kakšno je to potem demovanje? To je isto, da bi na paralelno vele slala mu enega spustil 20 sekund prej. Mislim, v čem je fora? On je že na cilju. Pa se ti bom dala. Lej, v glavnem, zdaj si naučvala, da je noč preko, da ti nisem povedala. Ja. Pravim, to testo je zelo tako, ker je masleno, zelo krhko, ne? In ga, fajn je pa, da ga razvalamo, zaradi tega, ker bomo delali medenjake iz dveh plasti, da ga razvalamo čim bolj tanko, ne? In takle, ja vidiš, ga moraš razvalati, sve se ti pa preveč zlomit, ali veš, da moraš biti tako... Tom, vidiš, sodeluješ. Tole smo na dol, ker mi ovira. Flow, ne? Ja. Že, torej, ona že, če ste brali med vrsticami, ona že išče izgovore, zakaj bo njen marmorni ta... Ardeno na uci, kaj medenjaki, zakaj bodo slabši od mojih. A vidiš, kako sem je naredila zdaj. In ne, ker ni bila fokusirana in ker ne more handlati, kot se temu reče, trash talka, torej, ko je on nasprotnik namerno, proba vreči iz tira. Ja, ti hiter se šli. Gledaj, zdaj pa krokce, in sem take je velike. In bo, ti moraš vedno enakomerno število krokcev narediti in... Mene zanima, zakaj od vseh stvari se tomu odloči snemati glih to od blizu. In zaradi tega, ker to bo najbolj zanimivo, ko vidi, da ne znaš niti valet. Nasta, meni se testo dal na dva dela, je to v redu? Ne. Ok. Vali. Mislim, se boš, ko boš valo, bo šlo. Veš, sem ti glih to rekla. Ja, pa... Vali, da je čim bolj tanko. A bi jaz mogel to kaj... Ne, v redu. Veš, ko nimaš... To je pa tako občutek. Za ženske moš imeti tudi za testo. O, poglej, le, le, sem dobil, sem plato sem dobil. Vse je v redu. Samo bolj raf štart je bil. Tako, vidiš, le. Ha, je zanimivo. To je za občutko. Ja. Je samo en telefon, ne brijem nazaj čez pol minuta. Ne, ne, ne nazaj, jaz ti ne bom. Že itak sem naredila maso, ne. Jaz sem lepe. A še si boš itak mogo še enkrat razvajati, ko boš del te stran. Ha, vidim, vidim, bolje treba tak. Ja, ampak zakaj se hodič prime gor? Ne, je zato, ker je masleno. Aha. Se lahko daš stran, jaz že delam. Na takile krokci pridejo o tom, če boš posnel. Takile krokci. In jih začnemo zlagati v pečico. Mislim, na pekač. Pečico smo pa že prežgali na 170 stopin. Tile medenjaki se pečejo samo 12 minut. Na 170 se gre ti pečici. Pa tudi zelo skupaj jih lahko damo v pekač, ker ne bodo neki fejs narasli. Se gre, ja, zdaj pa kar zmežno. Ja, ok, a bi jaz to mogel kakšno drugo obliko? Jaz sem zdaj naredil bolj to Bohinjsko jezero, bi mogel iti bolj v ima, ble... Ima, veš, ako itak boš pol dal krokce ven, le, tako jih jaz delam. Ja, pa se ti to zdaj zdi v redu, rabo moraš še kaj narediti, ljubezen. Ne, ja, zdi se mi v redu smerila, samo mora biti bolj tanko. Pred bolj tanko? Ja, ja, ko bo ful debele kekse drugače.
Nisem menjši, malo sem posuda tule, malo stanjšem tole. Torej, kot vsaka stvar, je tudi tole valjanje testa eno tako veliko učenje. Ja, no, vse gre, lepo, kako sem jaz lepe krokce naredila. Vem, Nastja, ampak nisi ti bistvo vdaje, ker ti kao mene učiš kuhati, ampak ti zdaj samo sebično gledaš na svojo zmago, medtem, ko jaz tukaj tavam v temi. Kar se... Ne tavaš v temi, če ti gre, lej. Ja. Se bo. Zdaj se ti nikamor ne vodi, to ima čas. Ha, zelo zanimajo. Ja. Pa takle, z nožekom si lahko pomagate, da dobite iz pulta. Ja, in izlagate. Koliko imamo že zdaj? 2, 4, 6, 8. Ja. Samo tako, da bom pol še veš, ko moram še ene narediti z luknico. Nastja, ali misliš, da bi to moglo biti tanjše? Ker jaz mislim, da sem zdaj naredil že večje testo, kot ga imaš ti. Ja, vidiš malo... A, vidiš, smer! Jaz sem šel samo sever... A, vidiš, kaj se to zgodi? Ja, nežno moraš pač... Ampak se bo. Razumem, vse, v bistvu si tako pametna, torej še v to smer. Maš, ja se ne rabi zdi spet, tako se že imaš, ker na tudi stran imaš že ful tam, tako da vrema. Evo, takole. Zdaj lahko to kakve druge oblike delate. Mi imamo delala take krokce, lahko delate smrekce, lahko delate zvezdice, čist poljubno po modeličkih, ki jih imate doma. Tako delate v bistvu samo na tak način, ko, da so sam krokci in sto medenjaki. Lej, tukaj imaš pa zdaj tole. Ja. In zdaj boš sam krokce ven. Čim bolj skupaj delate, bo čim manj testa ostalo. Okay. In popa veš, ko krokec naredi, sam poglej me, poslušaj me. Ko krokec naredi, ga sam tukaj z nožekom, da ga dobiš dol. Mm-hmm. Pa ga daš kar, a veš. Razumem. Zdaj bom pa jaz luknjice naredila. To je pač za luknjico. Pa ga moram, ampak moram fajn dol pritisniti. Kaj? Moram fajn dol pritisniti krok. A ja, ja, fajn, ja. Da ga boš pol ven dobil. Vse si vredo. Pa če tlaha malo narediš, le, tako da daš go. Pa sem tako malo, a veš, odrasiče. Aaaa, vidiš, to so te finese. To so te finese, ki se jih moraš naučiti, ne? Aha. Ok. V glavnem, ja, prej sem govorila o tem, da lahko v bistvu kakšne nekoli druge oblikice delate, kar bomo pač mi naredili, da bomo v bistvu spekli to in potem bomo ta delček v krogu namazali z enim od masel in dali čez še ta drug del s krogcem, da bodo taki dvoslojni v bistvu medenjaki. To je v bistvu razlika, ki bomo danes naredili krogce, da ta mali krogec pa lahko imate tele modelčke, ki jih lahko uporabite, lahko pa tudi uporabite, ne vem, z nožekom krogec naredite, če nimate kaj druga, ali pa z nekim malim krogecom, ki ga najdete doma. A bo šlo, Filip? Ja, tak mislim, da... Tako ti stokaš. Ja, ker se moram fokusirati. Prepi se. In je... Težko. Ja, boli mogoče. Ne, ne, vrede. Bom jaz tako naredila tele malo večje krogece. V bistvu sem zdaj najdel dvoročno tehniko, ki mi bolj ustreza. Ja, jaz sem da ti. Ok. Dobro, da še nazaj. Mi dva sva tole spekla, skuhala, zrezala, oziroma morava še kaj morava? Speč. Ja, speč, ne, to ne morava. Jo, počico za 12 minut. Ajde, akcija. Mi dve sva nazaj, piškotki, medenjaki so spečeni in ka, gremo dati spečice, ne? Pet. In zaključiti ta boljši del. Jaz sem pa pripravil na samo... Ejo. Ne, Filip. Kaj? Čakaj. Ja. Lej, odlično smela, joj. Nastja, prav, ti... Ka? Kjer je boljši pladen? Oba sta vreda. Ah, škoda, vreda. Ja. Takle, okay. Zdaj je pa zadnja faza, zadnja faza pa je okraševanje piškotkov. Dajmo, kar začeti, kako? Ja. Lej, vedno tak narediš, vzameš tale spolovičko, uh-huh. Bom ti zdaj primer dala. Primer, to je primer. Primer, vzameš eno poljubno maslo. Učiteljica, naučite me. Ja. Daš eno žličko masla, ja. Pol žličke, mogoče ne bo preveč. Ja. Razmažeš po celom piškotku. Mm. Ja. Ja. Ali da ne gre preveč čez. Nekako tako, kot palačinke mažete, ne, da ni. Vzameš tole piškotko, ima krogec ja. In daš čez. Ja.
In to je to. In kaj, a pa to je že takoj za zaužit ali moraš še malo ostati? Tako? Takoj za zaužit sem tudi še malo prevroč, da je treba se zelo počakati, da se vam hladijo. Okay, in to zdaj delava? To delava. In to delava, in kaj bo tem, kaj naredila? Ne, ti je dala na sredino. Ja, ampak a ne bi mi je mogoče kar zdaj to naredila vsak enega, pa ocenila, pa končala, pa pol midva danojo, ker drugače bodo lačni ratam, če dogleda zdaj nekako, ko si s to tega. Ja, se strinjam, deva narediti. Deva, a lahko jaz enega? Jaz vsaki maslo bom enega naredila. Okej, okay, jaz bom pa za... Aha, peče, tam jasno. Maš, tam sem ti dala krožnik, ja, pa se hodiš na mojo. Ja, pa če hočem narediti ta konec dinamičen, veš, da se že poškodujem vmes mogoče nekaj, da narediva. Ja, takle, namažete. Počemo piškotko. To želijo. Kaj? Ja, ja, in namaži, da bo čem piškotko, še kakšen nasvet mogoče. In potem čez tole, jaz sem tako nagušena. Res? Kaj, postisnete? Uh-huh. Tole, tako fajn zgleda. Jaz bi sam pohvalil tisto malinco, ki je dobila idejo za tale čokolade na vas. Ker tole... Ker je pa res dober, ne? Je pa res in zdrav. Zdaj daš polno drugo polovico čez. In moj prvi! Zdaj, daj, malo pritisnem še gor, malo pritisnem gor. Nastja, jaz jih delam po svoje. Ne, ne, res, da takle češ čokolada pogleda. Če, ne, to pa mi ni všeč, meni pa to ni všeč. Ja, oši, daj mi to dol, prosim, z glave. Srečen Božič, najle gre. Lekak si mi dal dol, lekak. Zima gre, najle gre. No. Ok, daj imaš še tule tega lepo krit. Oceno morava dati ljubezni. Ja, no sam pogledaj, veš, kak se pritisneš, kot tekle, če vada vam pogleda. Ja, v sredini, da vam pogleda, ja. A jaz niso ob strani. Ti si premalj čokolade, da, ti si vsak škrat ja, daješ. Nastja, če sem na dijeti, sem povedal. Ja, okej. Okay. No? Ja. Gledam, na isti način naredite vsaj piškote, lahko da tudi vmes kako drugo namaz, marmelado, ampak v resnici je najboljši sen s čokolado. S kančkom ljubezni. In s kančkom ljubezni. A probava, ja, probaj. Sam malo so še vroče, malo me strah. Ja. Jaz sem zdaj tega probala z kaj je to, z mandljevim maslom. No, probaj. A ti še pa šokado? Ja, razmišljam o tem, ja. Malo še toplim. Bez bolj tega, če ima več čokolada, ne? Že ko da hujšeš? Vem, ampak. Vrhunski. Vrhunski, morate probati. Super, za takle posadkati v teh mrzlih dneh, tudi super kot darilo, da nekomu pripravite tele praznične piškotke kot darilo. Rezimo žena možno. Ja. In sam ideja. Kako ceno bi dal? No, mogočemo. Piškotom? Piškotom 10, mislim. Klasičen. 10. Klasičen 10, ker čisto 10, kaj jaz tudi. Tule pa res vrhunsko. Mislim, da čud se, veš, prav un. Fajne bi niso tisti klasični medenjaki, ko še nek dodatek zran, ko ne, malo drugače. Hodil sem reči, da se čut moje delo bo obleteno, sem pa kurel, ja, tudi to je res, da niso klasični medenjaki, ja. Pa še ena ideja, lahko tudi podrosite še potem se zasladkorjem v prahu. Ampak mislim, da so tako čist dovolj, ampak ne, čekar želi. Čekar želi, mi dva vam na tem mestu želiva. Lepe praznike. Praznike. V spodnji najdete recept, najdete sestavine. Lahko tudi kupite v malinci, lahko se subskrajbate, v glavnem, imejte se lepo, preživite čudovit december in se vidimo v naslednji dagi, ne? Čau! Ja.